Pozdravljene, drage obiskovalke in obiskovalci sejma Delo mene išče. V veselje nam je, da lahko predstavimo tudi podjetje Iskra Emeko. Z vami bova Sabina in Anka in bova vam predstavili podjetje ter naše sodelavce. Merjenje je naše poslanstvo. Zakaj? Zato, ker izdelujemo naprave in sisteme za merjenje električne energije. Za merjenje električne energije izdelujemo tako rečene števce, števce za industrijski odjem, števce za gospodinjski odjem, izdelujemo tudi razne modeme in komunikatorje, ki zagotavljajo, da naši števci lahko delujejo. Od leta 2007 smo del družbe Elsevedi, imamo več svojih proizvodnih obratov, trenutno delujočih imamo 5, torej v Bosni in Hercegovini, Egiptu, Maleziji, Saudovi Arabiji in pa Argentini. Postavljamo še nekaj drugih proizvodnih obratov v podjetju, v svetu, kjer se vidi tudi na naslednjem slajdu. Predvsem smo zelo aktivni zdaj v Indiji, žal nam je korona preprečila, da bi ta podjetje začel delovati že v letošnjem letu. Prisotni smo v več kot 100 državah, torej na vseh kontinentih, razen Severne Amerike. Severna Amerika pač za nas ni zanimiva, zaradi tega, ker imajo drugačnejši odjem, na drugi strani pa imajo tudi zadost ponudnikov, da jim lahko zagotavljajo razne sisteme za merjenje električne energije. Kako smo vidni v svetu? Iz prikazanega lahko ugotovite, da imamo kar nekaj podjetij v svetu, zato da lahko res pokrivamo vse prodajne trge. Imamo kar nekaj proizvodnih podjetij, trenutno 5 delujočih in pa nekaj svojih razvojnih oddelkov. Delujejo poleg Slovenije tudi v Egiptu in pa v Indiji. Smo globalno podjetje z lokalno prisotnostjo, to se radi pohvalimo. Trenutno je v podjetju na naslovu Iskra Emeko Savska Loka 4 Kranj zaposlenih 682 sodelavcev. Imamo več kot 100 milijonov prihodkov na leto, predvsem smo pa ponosni na svoj razvojni oddelek, kjer imamo zaposlenih več kot 100 inženirjev. Oni so tudi registrirani, so ena izmed večjih razvojnih skupin z področja elektrotehnike v Evropi. Naši trgi so še vedno največji v Evropi, torej v vseh državah Evropske unije in drugih evropskih državah. Pokrijemo tudi ostale kontinente. Odstotek mogoče ni viden zelo visok, se pa ta odstotek povečuje, hkrati se pa povečuje tudi v Evropi, tako da vedno smo nekako 80% trga še vedno pokrivamo v državah Evropske unije in drugih evropskih državah. Zato, da lahko sledimo našim konkurentom, moramo imeti vzpostavljen sistem vodenja kakovosti. Sistem imamo vzpostavljen, imamo tudi več drugih certifikatov za posamezna področja. Izdelke spremljamo od proizvodnje vse do konca njihove življenjske dobe, torej poskrbimo tudi za ekološko razgraditev in s tem stremimo k zmanjšanju našega ogljičnega odtisa. Uvedba procesov, ki spodbujajo trajnostni razvoj, imamo še posebej močno, saj ne skrbimo za trajnostni razvoj samo v podjetju in svoji lokalni skupnosti, pač pa tudi pri nabavni verigi in pa pri naših partnerjih, celo pri vsej elektroindustriji. Ponujamo kar nekaj kariernih možnosti. Že v času študija vam ponudimo lahko štipendijo, možnost opravljanja strokovnih in počitniških praks, izdelava zaključnih diplomskih in magisterskih nalog, delo preko študentskega servisa, vključitev v velike mednarodne projekte in pa vključitev v programe strokovnega izobraževanja. V nadaljevanju bo kolegica Anka predstavila možnosti, kakšne imate po zaključku šolanja in pa predstavila nekaj prostih delovnih mest, ki so trenutno nezasedena. Seveda pa iščemo kadre vseh profilov vse skozi. Izvoli, Anka. Sabina, hvala. Tako predstavljam bom danes, kakšne so karierne priložnosti v našem podjetju, predvsem po zaključku študija.
Se pravi, neko formalno izobrazbo, ko pridobite, potem lahko nadaljujete pri nam v podjetju z, bom rekla, z nadaljevanjem strokovnega izobraževanja. Hkrati moram poudariti, da zelo veliko zaposlujemo inženirje na področju elektrotehnike, strojništva, računalništva, se pravi splošno IT-ja, seveda pa tudi drugim kadrom oziroma družboslovcem nudimo priložnost v podjetju. Tako da možnosti je veliko, pri nam lahko razvijate svoje talente, lahko zelo proaktivno podajate svoje ideje, tako da v podjetju ste lahko zelo hitro prepoznani in dobite veliko drugih priložnosti. Zato ker podjetje je veliko, jaz to vedno poudarjam, in lahko krožimo v podjetju, kar je, se mi zdi, ena velika dodana vrednost za vsakega zaposlenega, ki se pri nam zaposli. Tako da nadaljujete lahko priložnost, kot sem omenila. Trenutno imamo kar nekaj prostih delovnih mest odprtih. Predvsem bi se fokusirala mogoče na tista delovna mesta, ki so mogoče bolj povezane z družboslovnimi poklici, zato ker v bistvu se mi zdi, da je to sigurno ena taka priložnost, ki bi jo lahko ponudili v podjetju. Zdaj, če se navežem na strateškega nabavnika, strateški nabavnik je pri nam globalna vloga, se pravi sodelovanje tudi z našimi povezanimi oziroma sestrskimi družbami, ki jih imamo po svetu, sodelovanje z našimi partnerji, se pravi dobavitelji, posod po svetu, kar nekaj pisarn imajo tudi v Sloveniji, tisto, kar pa ni v Sloveniji, pa seveda tudi sodelujemo z dobavitelji iz tujine. Tukaj se predvideva tudi obisk sejmov, se pravi tudi predstavitev našega podjetja na sejmih. Predvsem pa tukaj moram poudariti, da je zelo pomembna, bom rekla, komercialna vloga, ne, se pravi tega nabavnika, zato ker v bistvu gre kar za nekaj pogajanj, usklajevanj z našimi dobavitelji. Kar je pa tudi zelo pomembno, ne, da strateški nabavnik ni, bom rekla, samo komercialni nabavnik, po drugi strani mora tudi zelo dobro tehnično poznati produkte, katere nabavlja za podjetje, tako da v bistvu tukaj so zelo pomembna tudi predznanja, se pravi tehnična predznanja, ki jih pridobite mogoče v srednjih šolah, a ne, se pravi nek strojni tehnik, elektrotehnik, računalniški tehnik, bi tukaj v bistvu zelo dobro lahko nadaljeval svojo karierno pot, seveda pa potem z nekimi komercialnimi znanji, ki ste jih pa pridobili na fakulteti. A ne. Zdaj tukaj bi se tudi navezala na prodajnega inženirja, tudi zelo pomembna so predznanja, se pravi, ki jih pridobite v srednji šoli, se pravi, tako kot sem prej povedala, strojni tehniki, elektrotehniki, pa informatiki oziroma računalniški tehniki, tukaj v bistvu lahko nadaljujejo zelo dober karierno pot, zato ker v bistvu je tukaj potrebno imeti ogromno predznanja, kar se tiče tehnike, a ne? Zelo ste pa vpeti v proces, v prodajni proces, v podjetju, predvsem gre za pre-sales aktivnosti, se pravi sodelovanje s prodajniki, z produktniki in s projektnimi vodji, se pravi v fazi, preden se v bistvu posel sploh pridobiva in potem tudi seveda v fazi, ko se posel tudi pridobi. Zdaj moram tukaj poudariti, da vloga je zelo pomembna in ključna za podjetje, tako da v bistvu pomembno je zato, ker v bistvu prodajni inženir posreduje, bom rekla, našim partnerjem oziroma kupcem, ki jih imamo predvsem v tujini, podrobne tehnične informacije o naših produktih oziroma tudi o naših rešitvah. Ne. Potem mogoče se tukaj še navežem na sodelovanje z našimi kolegi v povezanih podjetjih. Konstantno sodelujemo s kolegi, moram poudariti, da v bistvu podjetje Iskra Imeka v Kranju ima največ znanja, kar se tiče naših produktov in rešitev, tako da kolegi v tujini se zelo radi obrnajo na nas, ko potrebujejo nek tehnični support, ko pride do nekih bolj kompleksnih rešitev, takrat smo zelo vpeti v ta proces in moram poudariti, da znanje, ki ga imamo na lokaciji, je zelo pomembno za naše sodelavce tudi v tujini. Zdaj, vodje računovodstva, tukaj gre pa v bistvu za vodilno vlogo, vodenje 5 sodelavcev v podjetju. Moram poudariti, da ste tukaj tudi vpeti v globalno vodenje. Zdaj, ne vodenje tima kot takega, ampak predvsem sodelovanje z našim matičnim podjetjem, s podjetjem LCVD Electric, zato ker v bistvu
je treba sodelovati na ravni s podjetjem zaradi revizije, ne? Tako da tukaj posredujete vse informacije, ki jih naša matična družba potrebuje. Zelo veliko je usklajevanje tudi v Sloveniji z revizori, z našimi povezanimi družbami, ki jih imamo v tujini. Ni nujno, da vedno imamo posod zaposlene računovodje, tako da veliko krat gre tudi za kakšne računovodske servise. Zelo dobro je treba poznati standarde, tako da vloga se zelo razvija še, ne, ker povezanih podjetjih imamo konstantno več, tako kot je Sabina omenila, ne, trgi se nam povečujejo, tako da posledično tudi odpiramo nove pisarne. Tako da je standarde v teh državah treba zelo dobro poznati. Zdaj, tukaj od spodi so še omenjene zelo tehnične vloge, se pravi programerji, testerji, inženirji za sistemi, za podporo strank. To so v bistvu zelo tehnične vloge, tako da na teh področjih pa iščemo inženirje elektrotehnike, informatike in računalništva. Tako da v bistvu, če imate ta predznanja, pa da ste zdaj mogoče nadaljevali študij na ekonomski fakulteti, s temi predznanji ste dobrodošli, da se nam oglasite, da vam mogoče kaj več povemo o tej vlogi. Mogoče bi tukaj samo izpostavila, da v našem razvojnem centru, ki ga imamo na lokaciji, imamo ogromno znanja, tako da tisti, ki v bistvu še niste prve izkušnje pridobili v tej vlogi, a ne, vam lahko ponudimo zelo dobro izkušnjo, prvo spoznavanje, bom rekla, z industrijo, z našimi izkušenimi strokovnjaki. V času poskusne dobe, kolikor se zaposlite, tudi dobite mentorja, tako da prenos znanja tukaj nikoli ni bil problem in moram poudariti, da lahko nadaljujete potem karierno pot. Ni nujno samo v razvoju, lahko se nadaljuje karierna pot tudi izven razvoja, mogoče v kakšnih bolj, bom rekla, komercialnih vlogah, kot nek produktnik, projektnik, delivery manager, strateški nabavnik, ki sem že prej omenila, prodajni inženir, tako da vloga se zelo lahko potem tudi spreminja, seveda, če imate to željo oziroma to žilco po, bom rekla, drugačnih poklicih, no, tako. Kaj pričakujemo od naših novih sodelavcev? Seveda, pričakovanja so, ni pa nujno, da glih vse to dosegate. Zavedamo se, da so osebnosti edinstvene in prav je, da smo si različni. Vsekakor bomo pa zelo zadovoljni, če boste izkazali svojo ustvarjalnost, proaktivnost, vedoželjnost, samoiniciativnost, da imate željo delati v mednarodnem okolju, v timskem duhu, da ste odgovorni, da stremite k novemu znanju, k osebnosti, rasti in pa strokovnemu napredku ter učinkovito rešujete probleme. Nikakor se pa ne bojte nenehnih izboljšav, to nas dela boljše, to nas dela konkurenčne. Mogoče tukaj še dodam z svoje strani, kaj ponujamo novim sodelavcem, to sem tudi že prej omenila, predvsem zanimivo strokovno okolje, polno nekih izzivov, konstantno sodelovanje na mednarodnih projektih, sodelovanje z našimi sodelavci v tujini, od Indije, Egipta, Beneluksa, Dubaja, Saudove Arabije, konstantno z njimi komuniciramo, smo njihov velik support. Tako da omogočamo pa posamezniku razvoj vse smeri, se pravi razvoj zaposlenega tudi spremljamo, prepoznamo talente in jih posledično tudi vključujemo v določene delavnice, predvsem pa za posameznika pa pripravljamo karierni načrt, ne, ker za nas je ključno, da kariero nadaljujete v podjetju. Zelo veliko imamo tudi izobraževanj za zaposlene, nudimo tudi možnost nadaljnega šolanja zaposlenih, tako da mislim, da smo podjetje, ki vam lahko ponudi veliko, tudi bom rekla, za rast vaše kariere. Zaenkrat se vam zahvaljujemo za vašo prizornost. V nadaljevanju vam bomo pokazali nekaj naših delovnih mest, da boste lahko začutili našo organizacijsko klimo in pa predstavili kratek filmček, kjer bojo nastopali tudi naši sodelavci iz različnih področij ter povedali svoje občutke o delu, ki ga izvajajo v podjetju. Se vam zahvaljujem. Hvala. Thank you.
Delo v Iskra Emeku me veseli, ker mi omogoča sodelovanje z različnimi oddelki v podjetju, partnerji in dobavitelji. What I really like about my job is that it allows me to work with both computer science and also energy field. Posebej všeč mi je, ker sem v stalnem stiku z našimi kupci. Delo je izredno dinamično, veliko potujem in spoznavam nove ljudi. Organiziran razvojni postopek, izobraževanja, predavanja, strokovnost in natančnost, kar imamo inženirji v krvi. Pravzaprav ima možnost skupaj z Iskra Emeku spreminjati svet na bolje. I'm sure that it will provide the assistance and guidance they need for the transition from the educational to the professional environment. Dekarbonizacija, industrija 4.0, IoT, neskončno veliko priložnosti za nas in za vas. Mlada razvojna ekipa z ogromno znanja, dobre prometne povezave, štipendiranje in nagrajevalni program. Omogoča vertikalno in horizontalno napredovanje ter razna dodatna izobraževanja. Pridruži se nam, če želiš veliko potovati in delati v timu sodelavcev, ki ti skuhajo najboljšo kavo.